Opravila, kot je košnja, so nekdaj povezovala ljudi, saj se je običajno pri tem delu zbralo več koscev, če je bil travnik velik, tudi 10 ali več. Začer so se dobili možaki, pa so sklepali kose, šli na travnik, pojel pa nekaj en osenc, ki je klepal, drugi so kosili, pa so samo omenjavali. Ko sem bil 10-12 let, star sem šel že s koscem v partija, tu se je vse na roke kosilo. Cela dalina, celi bregovi, vse tu je šlo. Ta prvi je toplerca odrezal, pole je za en musta šel pa kul. Košnja je bila garaško opravilo, pa čeprav so bili ljudje takrat težkega dela vajeni. Ponovati so kar kosili, tam nekaj do 10-9, ali pa še včas še dle, pa pa čez dan počitek, zvečer pa spet, ne, do poznega, do mraka, oren. Tukaj se je končalo, so pa prišle pomagati ženske, so pa redi res teple sarvakli. Razdrosle, ne? Popovne pa vred, pa v kupice. Nekdanje opravilo so tako obujali tudi z nedeljsko košnjo Jurjevega vrta, ki so jo zasnovali v krajevni skupnosti Knežja vas, ki tudi sicer upravlja Jurjevo domačijo, k sodelovanju pa so povabili še Društvo kosce in kosic Slovenije, ki je predstavilo svoje kose in način klepanja. Tokratni dogodek je, kakor vedno, na Jurjevi domačiji druženje, srečanje ob starih običajih, starih opravilih, tako da se bomo skupaj lepo, krajani in vsi tisti, ki so, pač pridejo. Ko je bilo delo končano, je napočil čas za kmečko malico. Zadišalo je po kruhu iz krušne peči, v kateri so skuhali tudi ješpren, pripravili pa so tudi spremljevalni program, hojo na hoduljah in skakanje z žaklji.